Pozdravljeni sva, Piki in Jakob. In danes nama je res dolg čas, zato sva se odločila, da se odpraviva na izlet s kolesom. Pridi z nama. Obiskala sva železniško postajo. Wow, s Pikijem sva prišla na železniško postajo. Oh, kako veliko je, če pogledamo desno, vidimo tirnice. In če pogledamo levo, vidimo tirnice. Kako neverjetno, nikjer ni ne začetka in ne konca. Prijatelj, prijatelj, kje si, kje si? Joj, kaj pa je tukaj sem? Hej, glej me, bo, kaj vidiš? Vidim, potem se vozijo vlaki, kaj ne? Ja, res je, to je elektrika, to so električne žice, v katerih se vozijo vlaki. Ampak veš kaj, kje pa se to sploh začne? Ja, ne vem, poglej, po desno. Ne vidim, kje bi se začelo, pa poglejmo levo. Tudi tukaj ne vidim, kje bi se začelo. Joj, tudi tukaj ni, ne začetka in ne konca. Vozila sva se skozi gozd. Vozila sva se s kolesom po lužah. Na cesti sva opazovala ceste. Poglej, peljala sva se po tej cesti. Ampak cesta se nikjer ne začne. Pa veš kaj, nikjer ne konča, poglej tja. Wow. Če pogledaš levo, je cesta. Če pogledaš desno, je cesta. In na koncu sva prišla utrujena domov. To je najina hiša. Tukaj sva doma in sedaj se je najini izlet končal. Danes se bomo pogovarjali o premici. No pa si oglejmo, kakšna črta je premica. Piki in Jakob sta se pripeljala s kolesom. S kredo in ravno leseno desko sem narisala sled njunega kolesa. Narisala sem neomejeno ravno črto, ki se v obeh straneh nadaljuje v neskončnost. Imenuje se premica. Premico sem označila z malo pisano črko P. Piki in Jakob sta se s kolesom pripeljala še z druge smeri, in sicer tako, da sta sekala premico, ki sem jo prej narisala. Vzela sem kredo in leseno desko in narisala še to smer njunega kolesa. Narisala sem premico. Premico sem na koncu označila z malo pisano črko M. Narisala sem dve premici, ki se sekata, zato se imenujeta sečnici. Na mestu, kjer sta se premici sekali, sem narisala še točko T. Učenci, ali veste, kaj ta točka T predstavlja? Točka predstavlja presečišče dveh premic. Označili smo jo z veliko tiskano črko T. Otroci so se igrali in so na črto metali plastelin. Tako so na črti, torej premici, naredili točke. In točke bomo sedaj označili, pa si oglejmo v nadaljevanju. Točko, kjer leži rumen plastelin, bomo označili s črko R. Točko, kjer leži zelen plastelin, pa bomo označili s črko Z. Na premici sta točki R in Z. Ti točki predstavljata daljico, ki leži na premici in jo označimo tako. Moder plastelin ne leži na premici, označili ga bomo s črko M. Točki R in Z ležita na premici P, zato jo označimo tako.
Točka M pa ne leži na premici P in jo označimo tako. Sedaj vzemite zvezek za matematiko ter napišite naslov premica. Nato poiščite še ravnilo in svinčnik. Sedaj bomo ponovili, kako rišemo premico. Premice lahko rišemo v vodoravni legi, v navpični legi ali pa v poševni legi. Najprej bomo narisali vodoravno premico. Označili jo bomo s črko M. Nato bomo narisali še eno premico, ki bo premico M sekala. Označili jo bomo s črko J. Sedaj vidimo, da se ti dve premici sekata in da je nastalo presečišče, ki ga označimo s črko T. Učenci, vaša zadnja naloga pa je, da rešite delovni list, ki ga imate v spletni učilnici. Nama je zelo žal, da se morava posloviti od vas, ampak upam, da se še kaj slišimo. Lep dan še naprej. Adijo!